Ce sodelavci, dajmo tako, kot da smo reprezentanca Slovenije, ne kdor ne skače. Kdor ne štrajka, ni policaj. Kdor ne štrajka, ni policaj. Ki redno plačujemo vse dajatve in vse, kar država od nas zahteva. V zameno smo pa pripravljeni dati tudi svoja življenja. Kdo beži pred uniformiranim policistom? Kdo?